Vse. Vse. Vse ženo. Mi se še neč gledal. Mi se še neč gledal. Vero se pobriha, še ti zdani čas. Vse ti še neče, vse to, kar je lepo zanimljiv. Ajde, dobro, tukaj, tukaj. Pede, pede, pede. S kam ruke? Ja, s kam ruke. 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 Ja, s kam Pojales, predsednik sveta regije Ljubljana 3. V postroju so postorjeni starejši gasilci in gasilke v sestavo regije Ljubljana 3. Prosim za dovoljenje za pričetek srečanja in družabnih iger. Imate dovoljenje za pričetek srečanja. Hvala. Mir, na! Po, zdrav!
Dragi gasilci veterani, gasilske veteranke, sodniki in spoštovani gostje, prisrčno pozdravljeni danes tukaj v prelepi Moravški dolini na 21. srečanju veteranov in veterank regije Ljubljana 3. Na današnje srečanje se je prijavilo 446 veteranov in veterank iz 8 gasilskih zvez. Z veseljem med nami še posebej pozdravljam v imenu Gasilske zveze Moravče predsednika Regijskega sveta Ljubljana 3 gasilskega tovariša Slavka Jalovca. Predsednika Komisije za veterane Regija Ljubljana 3 in tudi podžupana občine Moravče Janeza Vidica. Predsednika Gasilske zveze Moravče Jurija Božjaka. Poveljnika Gasilske zveze Moravče Janeza Povirka. Pozdravljamo tudi vse ostale prisotne. Sedaj pa prosim podžupana občine Moravče in hkrati predsednika Komisije za veterane regije Ljubljana 3 Janeza Vidica, da pristopi k mikrofonu. Spoštovane gasilke, gasilci, en lep pozdrav in to sončen vam želim v Moravški dolini. Leto je naokrog, ko smo lansko leto se srečali v Komendi in čeprav je takrat malo bolj bilo deževno, imamo danes prelepo vreme. Jaz vam želim, da bi današnji dan lepo preživeli. Na tekmovanju se je izkazali, kot se znate, to je dejstvo, ne? In pa, da bi dobre občutke odnesli domov. Želim vam veselo druženje in pa obilo sreče pri tekmovanju na pomoč. Hvala Janezu Vidicu za izrečene besede. Besedo predajam predsedniku sveta regije Ljubljana 3, gasilskemu tovarišu Slavku Jalovcu. Drage gasilke, spoštovani gasilci, dragi moji oldtimeri. Vsako leto vam to rečem, vsako leto se iz srca nasmejete. Zakaj to rečem? Tudi sam sem oldtimer. Pa me ni za to nič sram. Jaz vam želim še enkrat prisrčen dan. Veseli me, resnično me veseli, da vas je vsako leto več. Kljub temu, da smo že malo v letih, da Matilda tudi med nami razsaja, ampak mi se ne damo. Tako je prav. Lepo je, da se družimo, lepo da je, da se malo tekmuje, da se obuje kaj spomine, in da se imamo skratka lepo. Jaz vam želim veliko dobrega druženja, tudi tekmovalne sreče, pol čisto na koncu bom pa še kakšno reč povedal, da ne bote predolg stali na soncu. Ne vam bo srečno in na pomoč. Hvala gasilskemu tovarišu Slavku Jalovcu. Za popestritev današnjega popoldneva bo poskrbel Matevž Mars. Thank you.
tekmovalcem želim veliko sreče pri tekmovanju. Vsem skupaj pa prijetno počutje in druženje z nami. Mir! No! Prosto! Thank you.
Je že padlo. A ja, vidiš, ja. Kako laže se ga. Veš, Korošec je tudi. No, evo. Berabin erste klasa. Ja. Sej, zato sem ba jaz tudi. Evo ga, je že padel. Evo, tega je pa hiter. Tega je pa hiter sprašil, ja. Thank you.
Vieni, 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 v
prosto. Pogrejo se na televizijo, pa pa ni čudno, da govorejo, dol se že streljajo zaradi tega. Kje na televizijo pa moram biti? Ti si zanj si govoril, da boš mi dal od regijskega sestanka, pa ni se... Kolo? Evo. Stai!
Koroški župan je prišel. Lep čudovit dan, kakor ga imamo danes, a ne da je? Ja. Ja. Pa res, ej, zdaj za ta praznik regija 3 veteranov enkratno. Tako je, tako je. Pa še bo takole, a ne da je. Ga je, fino. Ljubljana 3. Še enkrat v naši sredini pozdravljam predsednika sveta regije Ljubljana 3, gasilskega tovariša Slavka Jalovca. Predsednika komisije za veterane regije Ljubljana 3, gasilskega tovariša Janeza Vidica. Predsednika Gasilske zveze Moravče, gasilskega tovariša Jurija Božjaka. Poveljnika Gasilske zveze Moravče, gasilskega tovariša Janeza Povirka. Župana občine Moravče, doktorja Milana Balažica, ki se nam je med tem pridružil. In vse druge prisotne. Vrstega silca naj stopil sam,
da čuvamo ljudsko imitje. Požar nam sovražnik, jedini je sam, ko čuvamo naše imitje. Bandje, deklika, žene, moži, pridružio si da se čiti, da bomo sposobni i moćni domom pomagati svaku nesreći. Zbrani smo vrste, tovariši si, po noći pod nivi na straži. Svi smo za enega, jedan za sve, sklicanje zbor si tovariši. Zbrani smo vrste, tovariši si, po noći pod nivi na straži. Svi smo za enega, jedan za sve, sklicanje zbor si tovariši. Na pomoć, na pomoć, na pomoć. Župana općine Moravče, doktorja Milana Balažica, prosim k mikrofonu, da s kratkim nagovorom osebno pozdravi vse prisotne. Hvala lepa za besedo, spoštovani funkcionarji, gasilci, tovariši, tovariši in tovarišice, gasilke in gasilci, vsi gostje, ki ste tu danes prišli v Moravško dolino, dobrodošli pri nas. In upam, da se imate dobro. Upam, da so vas vmes malo že okrepčali, da ni več lakote in žeje. Tekmovali ste, kot sem slišal, in tudi malo videl napeto, kot ognjevito, kot da bi šlo za res, a ne, da in čakam komi rezultate, tako da vidimo, kjeri so še zmer najboljši. Ampak to itak ni tako pomembno, ne, da ne. Važno je, da smo danes skupaj, da se družimo tukaj in da si povemo kakšne zgodbe, ki so nekaj za nazaj, nekaj za naprej, nekaj za danes, predvsem pa bom rekel naslednje. Vi ste tisti, ki ste svoje življenje dali, bomo rekel, za to, svoj prosti čas, za to, da ste pomagali drugim. Tega je vse manj. Žal, živimo v svetu, kjer je vse več tega egoizma, vsak gleda samo zase, ampak biti gasilec, gasilka pa pomeni dejansko, da si pripravljen žrtvovati svoj prosti čas, zato da se naučiš za veščine gasilstva, ki so vse bolj zahtevne, in da hkrati, takrat, kadar je potrebno, sred dneva, sred noči, skočiš po konc, in greš v akcijo in pomagaš. Pomagaš ljudem v stiski. In za tega, če bi imel klobuk, bi ga zdaj dol dal, vsekakor pa moj globok poklon vsem vam, veteranom, veterankam, ki ste si celo življenje prizadevali za ljudi in jih reševali iz hudih stisk. Zato vsaka čast vam, ker ste res pokazali, kaj pomeni bi človek s srcem. Predan in človek, ki da neki na to, da živi v skupnosti, ni samo on. Vi ste tisti, ki se pokazali ljudem, kako se živi. Vi imate vse tisto, kar nima slovenska politika. Požrtovalnost, poštenost, predanost, to ste vi. Za vzor ste. Bravo. Za vzor ste vsem. In zato vam samo kličem, veliko zdravja vam želim naprej, držite se po konc kot do zdaj, vidimo se spet prihodnje leto, dan se imejte dobro naprej, pa še nekaj bom na konc rekel. Ne? Ta naša država bi morala tudi to upoštevati in vam potem pri penziji na nek način pokazati, da vam je hvaležna. Zato, ker ste bili prostovoljci,
Zato si zaslužite nek dodatek na koncu in to je treba enkrat doseči. Vi ste tisti, ki ste dajali svoje življenje na pladno in se žrtvovali. Tako da treba je zahtevati svojim, gasilska zveza ne doseže to pri vseh teh naših oblastnikih. Tako da, skratka, za danes pa na pomoč, vsaka čast vam, lepo se imejte, živeli. Hvala županu občine Moravče, doktorju Milanu Balažicu za vzpodbudne besede. Razglasitvi rezultatov. Prosim predsednika komisije B, gasilskega tovariša Slavka Poglajna, da nam poda rezultate. Prosim župana dr. Milana Balažica in Slavka Jalovca, da pomagata podeliti priznanja in vrečke z rezultati. Vrečke prejmejo vse ekipe, ki so tekmovale. Lep pozdrav v imenu komisije D. Pa vem, da ste nesrpni že čakate, kdo je prvi, kdo je drugi. Pa gremo kar na skupino starejših gasilk, veterank. Tekmovalo je 6 ekip. 6. mesto Moravče. Predstavnica Moravč, domačinka. Peto mesto, Nevle. Četrto mesto, Šmartno pri Litiji. Tretje mesto, Rova.
Drugo mesto, Jarše Rudica. Čestitke. In prvo mesto, Sava. V kategoriji veteranov je tekmovalo 42 ekip. 42. mesto že je Sveta Trojica. Mesto, Kostrevnica. Kostrevnica. Evo prihaja. 4. Ja, ja. Evo, 40. mesto, Gabrovka. Devetintrideseto mesto, Studenec. Zgornji Tuhin. Čestitke. Evo, evo. 37. mesto. Sela. Čestitke. Evo. 36. mesto, Ihan. 35. mesto, Duplica. Čestitke. Hvala lepa. 34. mesto, Rova. 33. mesto, Peče. 32. mesto, Jarše Rudica. Enaintrideseto mesto, Komec. Čestitke, evo.
mesto, Kamniška Bistrica. Kje bi zdaj? Čestitke. Evo, zdaj pa Mila, čestitke. 29. mesto, Krašna. Osemindvajseto, Komenda. Čestitke. Sedemindvajseto, Polšnik. Čestitke, evo. Takole, mazi spomin. Šestindvajseto, Velika Vas. Čestitke. Evo, kje si predmisliš, da li boš? 25. Nevle. Čestitke. Pozdravljeni. 24. Tunice. Pozdravljen. Čestitke. 23. Hotič. Čestitke. Pozdravljeni. 22. Študa. Čestitke. 21. Litija. Čestitke. 20. Kamnik 2. 19. Šata Dragomer. 18. Krašce. 17. mesto. Kamnik 1. 16. mesto. Vače. 15. Križ. 14. Blagovca. 13. Mengeš. 12. Moste. 11. Zavrstnik. 10. Srednja Vas. Čestitke. Evo.
Deveto, Kresnice. Čestitke. Osmo, Jevnica. Sedmo, do. Čestitke. Šesto mesto. Šmartno v Tuhinju. Sedmo in dol. Pozdravljam, čestitke. In da se do Jota. To je to, vidiš. Peto mesto, Moravče. Že dam še ni. Domačini, da je del. Čestitke. Četrto mesto, Sava. Pet Sava pišu, kaj dobri ste, čestitke. Ponos, pogom, stranje, to sem jaz razvijel. Zmogim ti sliko. Tretje mesto, Jarše Rodica 1. Bravo! Bozo, čestitke. Znam se čas. Je to po potrebno bežete. Drugo mesto, Vrhpolje. In prvo mesto, Topole. Vsem želim srečno in varno pot domov in na naslednjem tekmovanju se zopet vidimo. Na pomoč! Podelitev smo torej opravili. Iskrene čestitke vsem nastopajočim ekipam tudi z naše strani. Yes.
Hvala grajskemu oktetu za lepo popestritev današnjega dne. Prosim Slavka Jalovca, da vsem tekmovalcem nameni par besed. Jaz sem bolj majhni, moram bolj obaljiti. Tale gospod dr. Milan Balažič, župan občine Moravče, mi je vrgo tako lekos. Kaj je rekel? Da bi mogli vsi veterani dobiti nek dodatek v penziji. Jaz se z njim strinjam. Jaz v Gasilske zvezi Slovenije vodim komisijo za status gasilcev in če bomo izvoljeni v naslednji mandat, leto se tudi nam izteka mandat, morda bo pa ta predlog, ne vem, morda bo obrodil plodove. Skratka, jaz sem ponosen na vas, ker, oziroma, kaj ti? Brez vas ne bi bilo gasilstva. Vi ste svoj del gasilstva naredili tako velikega, da ste popeljali svoje mlajše rodove, da vas zamenjajo. In to je bistvo. Zelo sem ponosen na vas in če bom še naprej predsednik regijskega sveta, bom to zadevo podpiral, kjerkoli, kadarkoli. Želim vam obilo zdravja. Letos je bilo 48 ekip, drugo leto čakam, da jih bo 55. Ja? A ste me slišali? Drugo leto hočem 55 ekip. Več nas bo, bolje bo, bolj se bomo meradili. A smo kuli ali nismo? Smo ali nismo? Slavko ima vas rad. Hvala. Prosim, da na kratko spregovori še predsednik Gasilske zveze Moravče, gasilski tovariš Jurij Božjak. V imenu Gasilske zveze Moravče vas vse lepo pozdravljam. Mislim, oziroma glede na vaše razpoloženje vidim, da ste se imeli dobar. Organizacija tudi mislim, da je bila kar dosti na visokem nivoju, tako da ste vabljeni tudi v privat, bom rekel, ne v gasilskih opremah, v občino Moravče in da se pač dobimo in pogasilimo. Lep dan še naprej, pa varno vožnjo domov. Bi pa še nekaj rekel, slučajno, če ima še kakšen bon za malco, pri kuhni vas čaka hrana. Hvala lepa. Hvala predsedniku Gasilske zveze Moravče. Ob koncu predajam besedo še predsedniku Komisije za veterane pri Gasilski zvezi Moravče, gasilskemu tovarišu Mihaelu Šlibarju. Hvala lepa tudi v mojem imenu. Zelo sem vesel, da ste se odzvali v tako velikem številu. Tudi tekmovalnih ekip je bilo skoraj breko, ker hodimo na ta srečanje veteranov, skoraj največ. To smo 48 ekip, kar je res zadovoljivo. Vesel sem, da se tako lepo družite. Vidi se, da je še zmerom ta naš gasilski duh v nas samih in da tega nam ne more noben več vzeti. Čeprav ne moramo toliko delati, kot smo včasih, ne? Ampak imamo pa še srce. Srce imamo gasilsko. Je tako? V glavnem, upam, da ste se lepo imeli na našem prostoru kot organizatorju gasilskega tega veteranskega srečanja. Naslednje leto, kot vemo, bo v Šmartnem pri Litiji. Z tega mesta bi se zahvalil organizatorju poleg Gasilske zveze Moravče, tudi Gasilskemu društvu Vrhpolje in pa Gasilskemu društvu Krašce za nekje vzorno izpeljano tole današnje srečanje. Želim vam, da se dobro počutite še med nami in pa srečno pot, ko se boste odpravili domov. Pa z gasilskim pozdravom na pomoč. Hvala.
Sedaj pa prosim podžupana občine Moravče in predsednika komisije za veterane regije Ljubljana 3 Janeza Vidica, da pristopi k mikrofonu. Spoštovane gasilke, gasilce, še enkrat se oglašam. Rad bi samo povedal naslednje. Z majem prenehala delovanje komisije za veterane pri regiji Ljubljana 3, potem pride nova ekipa. Jaz mislim, da ste našo komisijo bili zadovoljni, trudila se je po najboljših močeh pelati veteransko ekipo, mislim veteransko zadevo, tako da upam, da vam ni žal, da ste z nami delali, jaz se prav lepo zahvaljujem, da ste sodelovali z nami in pa novi ekipi, ki bo prišla, želim veliko uspeha, potem pa potrpežljivosti in pa gasilski pozdrav na pomoč. Pred koncem pa še eno obvestilo. PGD Pšata Dragomelj praznuje 100 let. 15. julija na Pšati. Igra ansambel Saša Avsenika, Marjan Muha pa praznuje 70 let. Vam vsem skupaj zahvala za udeležbo in upamo, da boste iz prelepe Moravške doline ponesli domov nepozabne vtise in en lep spomin več na prijetno gasilsko druženje. Hvala lepa in na pomoč! Thank you.